Trije na pogled enaki, tudi barno usklajeni Peugeot 208 so v tehničnem smislu kar precej različni. Ta naprimer tukaj je električen in s prenovo je njegov pogon postal bistveno bolj učinkovit. Lahko vam dam podatek, da smo s tem Peugeotom se po avtocesti 130 km na uro vozili s porabo 15,2 kW na ure na 100 km. No, ta tukaj je najbolj klasičen, poganjega trivalni bencinski turbomotor in s prenovo je postal nekako malce bolj prijazen, bolj kultiviran. Ampak prvak v kultiviranosti pa je tale motor. Gre za blago hibridni motor, seveda v kombinaciji z elektromotorjem in tukaj ga imamo razstavljenega. In predlagam, da ga razčlenimo skupaj s prvim človekom Peugeotove tehnike v Sloveniji. Torej, kaj je zdaj ta blagi hibrid? Ja, to je mehki, eno. Kako rečete? Blagi, mehki? Blagi govorimo mi nekako. Blagi, angliško, mild ali celo mild, zdaj odvisno, kako se to izgovarja. Ali to pa mheva. Mi pa kar mheva, ja, sej pa. Tako da, ja, blagi hibrid je po mojem kar primeren slovenski izraz. Ne. Ja, tako, to je v principu to je to, kombinacija novega motorja, ki ga ima tule, akumulatorja, baterije pogonske, 48-voltne, enega posebnega menjalnika, ki mu rečemo EDCT. To je v bistvu robotiziran ročni menjalnik, ki ima tudi noter en elektromotor in vse to skupaj naj bi bil ta blagi hibrid. Greva postopoma, torej. Kje je torej vidva zdaj klasičen motor, se pravi? To se pravi, tale je klasičen motor z notranjim izgorevanjem, trije cilindri, tlak obrizgavanja, tam nekje okrog 300 barov bencin, ne, to moramo vedeti. Potem ima nekaj sprememb, ta motor ima zdaj namesto jermenskega pogona, ima pogon z verigo, pogon ventilov, mislim, ne, če tle pogledava. To je poseben, bi rekel, pogon, ki je bil razvit prav zato, da bo tišji, trajnejši, bolj odporen in tako naprej. In temu se reče tako imenovana kasetna veriga, no, ker kaseta. V bistvu je ta kaseta, nosilski, ga vse skupaj ustavimo tamle noter v motor. Ne. Če pogledava tule, to gre vse tule noter in to je zdaj pogon naših odmičnih gredi. Ne. Sem noter. Ja, tako. Tako obratno obrneva, da... Takole. Aha. In tu se potem to ugradi noter, se doda še razne ventile in to je v bistvu naš kasetni pogon. Tle pridejo odmične gredi, ne, in tole so mehanizmi za zamik odmičnih gredi. Ne. Vse vemo, da moramo danes se prilagajati tudi odpiranje ventilov in tako naprej. In to so ti mehanizmi, ki to krmilijo. Pač, ja, ki to krmilijo, ne. Poleg vsega ostalega, sej to ni edina stvar. Ne. Sej seveda, ja, no, ampak sej tukaj moramo imeti potem se pravi tudi senzorje. Ne, pa, tudi, seveda. No, bistvo predvsej te verigi so pa tudi vodila in pa napenjalo verige, ki ga pa vidimo tamle, tistle kosče mi sam prinesete. No, to je tudi en tak pomemben del, ne, ki nam stalno pritiska na verigo, zato da je veriga vedno napeta. Ne, celo takrat, ko nimamo tlaka olja, veriga ostane napeta in to je zelo pomembno, ker pri startih, ko je tlak olja tako rekoč nič, ne, bi veriga plapolala noter, ker pa ni dobro. Ne. S tem to preprečimo. Ta mehanizem je bil na novo razvit. Eni pravijo, da je stvar znana že 30 let ali pa še več, ampak tukaj je zdaj uporabljeno po dolgem času. Sicer je hidravlični, ampak če vidite tale sornik in te zobci ne dovolijo, da bi se ta sornik umaknil noter. On stane stalno. Pritiska malo. Pritiska stalno in to pomaga pri verigi, predvsem pri hladnih zagonih zjutraj, ko ni olja, recimo. Zdaj, Millerjev cikl ova tukaj, ne? Kaj zdaj to pomeni? Dobro, da ste to omenil. To je zdaj ena nova zadeva, celo tole lahko makneva, ja. To je ena nova zadeva, motori znotraj izgorevanje. Oziroma, kot sem slišal, spet ni čist nova, je že princip. Ne, veste, kdaj je to bilo pogruntano? Tam nekje 52-ga, 53-ga, v prejšnjem stoletju. Tako je. Ja, ja. Zakaj pa danes pride ta sistem prav, ne? Ja, gledajte, stvar je taka, da že teoretsko Millerjev cikl v principu podaljša ekspanzijski takt.
Če pa mi podaljšamo ekspanzijski takt, ne, potem pa dobimo boljši izkoristek. To je bistvo vsega tega. Ne. Kako pa to naredimo? Mi v bistvu pri sesalnem taktu v enem trenutku pred spodnjo mrtvo lego zapremo ventil sesalni in potem, ko se bat giblje navzdol, ustvari delamo mečkano vakuma noter. Ne. In potem se začne kompresija in do neke točke mi šele kompenziramo ta vakum in potem začnemo kompresijo. No, pri ekspanziji pa mi uporabimo celoten hod, ki smo ga predvideli. Ne, to pomeni, da je relativno ekspanzijski takt daljši od kompresijskega oziroma sesalnega. Koliko ste pridobili na učinkovitosti z Millerjevim ciklom? Ne samo Millerjev cikl, vse to, kar sem vam povedal, vključno s turbino, z vsem tem regulacijo in tako naprej. In Millerjev cikl naj bi prineslo 22 gramov izpusta na kilometer manj. 22? CO2. Blago hibridni motor ni samo klasičen bencinski trivaljnik, kakršnega poznamo, recimo tudi tisti 208, ki ima dodaten elektromotor. Kaj ste morali še narediti, da je ta blago hibridni motor nekaj povsem druga kot tisti? Ja, tako ta motor je doživel kar precej sprememb. Ne? Sicer je blok v osnovi enak, ampak ima pa veliko sprememb. Ne? Prva stvar je, cilindri so drugače toplotno obdelani, potem so bati malo drugačnih dimenzij, batni obročki so drugačni, kar je pa zelo pomembna novost, poleg tega, kar sva že vse omenila, te verige in tega sklopa celega in samega Millerjevega procesa, imamo pa še nov turbokompresor s spremenljivo geometrijo. A se to da videti? Ne da se videti noter, ker ta mehanizem je noter. Ne? V bistvu tle noter je. To so ene posebne lopatice, ki v določenem trenutku določajo več ali pa manj pretoka. Ampak kaj, stavljajo. To se razširijo, povečajo te lopatice? Lego spremenijo. Lego spremenijo in potem se kanali, kjer se ta zrak pretaka, v principu spreminja, presek teh kanalov se spreminja. V praksi, ko voziš vse tele, vidiš, da se čuti v bistvu ta blago hibridni motor, da se izkaže šele predvsem s svojo kultiviranostjo. Ja, res je to. Zato, ker je bistveno bolj nežna vožnja, sploh pri nizkih hitrostih, sploh pri manevriranju, pri parkiranju. Zakaj je to? Kaj je tisto? Kar ja, prav imate, dobro ste ugotovili, ampak to ni posledica samo tega motorja, ne? Ampak šele v kombinaciji z novim menjalnikom, ki ga imava pa tule. To je pa menjalnik, tako imenovan EDCT, ki je v principu robotiziran ročni menjalnik in vsebuje tudi ta elektromotor, ki ves čas že o njem govoriva, no tule ga pa lahko pogledava. To je pa ta motor, elektromotor, ki zmore okrog 21 kW. To sploh ni tako mala zadeva. Ne? Ja. Če ste opazili, ko ste startal recimo v koloni, ja, se je zgodilo, da ste vi se začeli premikati, in se motor znotraj in zgorel in sploh še ni startal, ampak ste se vi pomikali počasi, tisto lezenje v koloni, ali kako temu rečemo, ja, to upravi vse ta motor. Celo, če so pogoji dobri, ne, optimalni rečemo, lahko vozite približno en kilometer samo s pogonom na elektriko, ampak pri nizkih hitrostih. Seveda, to govorijo do koliko 5 km na uro. Ne, celo do 20, 25 do lahko. 20. Ja, ampak mora biti pogoji, ko ne zahtevamo velikih moči, velikih navorov, takrat pač ta motor to zmore. Tako da se lahko domov pritihotapte, če znate to zelo. Ja, ja, sam fol se motor vedno prižge, lih takrat, ki ne bi smel. Ja, ja, to je pa čisto kot. Pomaga pa ta motor še v enih pogojih. In sicer, ko rabimo zelo velik moment v nekem prehitevanju ali kakorkoli, in ko pritisnemo pedal do konca, takrat računalnik ve, da rabimo maksimalni navor in takrat doda še tudi navor tega motorja. 21 kW. Ja, to pa, ne, toliko moči še imamo na zalogo. Ne. Seveda to vse govorimo o kratkotrajnih obremenitvah. Ne. Zaloga je nekaj malega manj kot 1 kW uro v bateriji. Za kritične trenutke je pa to prava stvar. DCT pomeni pa, da je to dvojna sklopka, ne? Ja, dvojna v teoriji, drugače to pa tri.
Tri skode, okay. Še več. Zaradi tega. Elektromotorja? Zaradi elektromotorja in zaradi principa samega menjavanja. Ne? Ker to je ročni, robotiziran ročni menjalnik. Tole je koračni motor, če pogledate. Ja. In ta koračni motor preko teh kulis izbira ustrezno prestavo. Tako kot mi ročno naredimo z ročico, podobno naredi tudi ta sistem, ki je tole s tem koračnim motorjem. Kaj zdaj to pomeni koračni motor? Koračni motor je tak elektromotor, ki mu lahko sledimo po stopinjah ali pa še bolj na gosto njegove pomike in položaj. Se pravi, točno vemo, rečemo, ne vem, stopinjo 25 v desno in mi točno vemo, da bo motor pristal na tisti stopinji 25. Se pravi, to je v bistvu tako, čist hipotetično. Motor, ki ga v bistvu za krmiljenje v bistvu teh. Motor, ki je primeren za krmiljenje, ja. Tako, natančno tako, ja. Ampak to imamo 12 V, ne? Ja, ja. To je pa zdaj že 48 V, ne? Ja, to je pa 48, to je pa pogon, ne? To tako. Pa ni krmiljenje. Uh-huh. Ja, okay. Kako pa deluje ta dvo- oziroma trosklopčni menjalnik? Ja, zanimivo je. Ne? Mi imamo eno sklopko, to so hidravlične sklopke, ne? Ki nam lahko odklopi kompletni sistem, tako da je motor popolnoma odvojen od menjalnika in od pogona. Ne? Potem pa imamo dodano še za vsako gred po en sklop ali pa sistem sklopk. Za vsako gred govorimo o tem, na eni gredi imamo parne prestave, na drugi imamo pa lihe prestave. Torej, če samo za ilustracijo povem, sistem deluje tako. Če imamo mi na parni gredi vklopljeno recimo četrto prestavo, potem pa sistem na neparni gredi pripravi tretjo in peto prestavo, odvisno od tega, kaj bo sistem rabil, ali bomo šli navzgor ali pa navzdol, ne, s hitrostjo, ali bomo pospeševali, ali bomo pa imeli pojemek. Ne. To pa določi v bistvu. To pa določi računalnik. Računalnik določi je povezan na tale koračni motor. To, absolutno, povezan je na vse motorje, ne, si to je, on ima pregled čez vse dogajanje. Ampak komando da dejansko temu motorju, ki potem dvigne. Ta motor pripravi ti dve prestavi že vnaprej. Se pravi, ti dve prestavi na lihi gredi, ne, se že vrtita. Aha. In potem, ko mi damo pravi komando, samo sklopko vklopimo in je vklopljena tista prestava, ki jo mi želimo. Aha, se pravi, na nek način tri zobniki se že hkrati vrtijo. Absolutno, to se že vse vnaprej vrti, je že vse pripravljeno in zato vi, ki ste se vozil, ne čutite tega prestavljanja nič. Ja, res je. Prav nad se ni čutilo. Ja. Če pogledava primer recimo pri parkiranju. Včasih je bilo vedno pri teh menjalnikih tako, da si ti speljil, ne, in so potem zelo cukali pri recimo 1, 2, 3 km na ure. Se pravi, v bistvu, ko si ti dal gas, je v bistvu trajalo nekaj časa, preden je motor zagnal, potem pa cuknil in ga nikako nisi mogel lepo kontrolirati. Ja. Zdaj, tukaj dejansko vso to počasno vožno naredi elektromotor. Ja, ampak točno to. Kaj se takrat dogaja? Ja, to je bistvena razlika. Ne? Morate vedeti tako, da ko vi imate menjalnik pa motor z notranjim zgorevanjem, mora motor doseči nek nivo, da ima nek navor, ko spremenite smer ali kakorkoli. Pri elektromotorju. Kaj to pomeni nivo? Tok in tok vrtljajo? Tok in tok vrtljajo, da imamo tok in tok newton metrov, da lahko sploh avto premika, drugač bi tak motor ugasil. Se pravi, govorijo ponovati 1200, 1100. Recimo, tam nekje. Ne, ampak tule imamo pa zgodbo drugačno, ker to opravljamo z elektromotorjem. Ta elektromotor ima pa navor praktično maksimalen pri tako rekoč nič obratih. Ne, in to je tista draž, ki nam pomaga, ker nam v bistvu dela to zadevo tako gladko, kot ste sam videl, ko ste ga uporabljali. Kar se tiče samega tega elektromotorja, je kakšna posebnost? Kakšna noviteta? Noviteta, ja, vse to poznamo že od nekde, ampak tukaj so uporabili šestfazni elektromotor. Ne? To pomeni, da je še bolj vodljiv, še bolj ima boljše lastnosti glede navora in tako naprej. Tako da je to to. Šestfazni. Šestfazni, ja. Tesla je pogruntal trifaznega. Ja, se zato pa sprašujem to. Ja, imamo pa šestfaznega. Ja. Kako pa so razporejene te faze, kako se razporedijo svojo vlogo? Jaz se sledijo ena za drugo, tako da čim bolj gladko gre, do nitih prehodov. To je tako narejeno v principu, da magnetno polje se seli
glede na vrtenje, ne, zato da stalno pomika naprej, ne, rotor. Ne, tukaj pa to še bolj nagosto narejeno, da se še ti koraki manjši, da bolj gladko teče okrog in tudi dobimo več navor zaradi tega. Ne. Aha, ok. Kje pa imava zdaj ta menjalnik? Če gremo, no, če se premakneva tle proti avtu, je menjalnik na klasičnem mestu, tako kot je vedno menjalnik bil. In tule, če pogledate tle, lahko vidite tudi njegovo napeljavo, tole vijolični kabli, ti pomenijo, da je to mild hibrid. Da je to pod 60 volti, pod 50. Pod 50. Ja, 48. To so nenevarni kabli. To so nenevarni kabli, so pa kljub vsemu označeni, zato da pač imamo malo več pozornosti. Tukaj nimamo več klasičnega zaganjača, ne? To je. Zakaj, kako? Vsej ta motor, ki se pogovarjava celo dopoldne, njem on prevzema to funkcijo, ne? Hkrati pa še eno, ne? Tudi polni, nimava niti klasičnega alternatorja. Uh-huh. Kako pa se to dogaja? Ja, seveda, motor, ki je ugrajen v tem menjalniku, prej se pogovarjala, deluje lahko v dveh fazah. Ne? Eno je kot elektromotor, v obratni smeri pa deluje tudi kot generator. To pomeni, da se prav zavrti v drugo smer? Ja, ne, zavrti se v isto smer, samo tok oziroma navor teče v drugo smer. A ne? Se pravi, on takrat začne proizvajati, ker ga poganjamo. Ko je pa elektromotor, pa on porablja energijo, pa poganja. Vse isto, samo smer navora je drugačna. Ne? Ampak vsak elektromotor rabi tudi energijo, ne? Baterijo. Zdaj, kje pa je ta baterija? Natančno tako, pri tem modelu je baterija pod voznikovim sedežem. In zdaj, če mi dva dvigneva vozilo navzgora, ne, bova lahko spodaj videla priklope, ne bomo pa baterije odstranjevali, ker je to kar precejšen projekt. Sedež je treba ven vzeti in tako naprej. Tukaj lahko pogleda, kako je to priklopljeno. Ne? Tukaj je priklop električni in tukaj je še hlajenje baterije, ker ta baterija namreč posebej hlajena. Ne? Na kakšen način? Ja, s tekočino. Kakšno pa je zdaj ta baterija? Kakšne so karakteristike? No, to ni prav posebej velika baterija, se je tehta nekje okrog 12 kg samo to. Kar seveda pomeni tudi, da hkrati ta baterija pravzaprav ne vpliva nekaj na vozne lastnosti. Ne, bistveno. Ne, bistveno. Je pa nameščena tudi nizko, ne, tukaj. Tako da v bistvu prispeva k znižanju težišča, če smo zdaj pri voznih lastnostih, a ne? Kolikor pač 12 kg vpliva, a ne, na to zadevo. Ja. Ja. To je res. Kaj pa velikost baterije? Sama kapaciteta baterije je nekaj malega manj kot 900 W. Kar je bistveno več, kakor je bilo pa pri ta prvih blagohibridih. Mislim, da je res vsaj nekih 20-30% več, ne, po mojem. In zdaj to je tudi več, kakor so v bistvu dosegali blagi hibridi, te naprednejši blagi hibridi v Stellantisovi grupi, ne? A zdaj to lahko pričakujemo, da bo tak motor blagohibridni prišel tudi v druge modele? Ja, napovedi so, da naj bi to bil neke vrste standard, če lahko temu tako rečem, in se bo razširilo na druge znamke tudi.